Pogled v znanost. Lepo pozdravljeni, dr. Janez Mulec iz Inštituta za raziskovanje krasa. Pred nama je v študiju zbornik ob 75-letnici Inštituta za raziskovanje krasa, ki je bil leta 47, decembra ustanovljen. No, ampak večkrat se tukajšnji krasoslovci, vaše kolegice in kolegi in še kdo pohvalijo, da se je raziskovanje krasa, krasoslovje, ne še kot neka formirana veda, ampak pač opazovanje, ne, začelo tukaj nekje na prostoru med Trstom in Postojno. In na podlagi zbranih rezultatov še iz časa Habsburške Avstrije so potem Italijani tam sredi 20. let ustanovili inštitut. Ne? In potem vmes seveda se je zgodila vojna in še kaj, italijanska oblast je odšla. Kako ponazoriti tezo, da je tukaj nastalo v svetovnem merilu raziskovanje krasa in to, da je inštitut nastal leta 1947? Ja, tukaj je treba omeniti, da je tradicija raziskovanja več kot leta 1947, ne. Tukaj je klasični kras, mi imenujemo to klasični kras, na področju med Trstom, Reko in Ljubljano. Tukaj rečemo, da se je rodil kras, krasosloje, da je zibelka krasosloja. Sistematično raziskovanje tega področja se je nekako začelo s prihodom južne železnice sredi 19. stoletja. No in potem to je tudi botrovalo, da je veliko število naravoslovcev, jamarjev hodilo na to področje raziskovati. Opisalo se je veliko geomorfoloških izrazov, prvič, uporabilo se jih je v krasoslovju. No in vse to znanje se je potem počasi kopičilo tudi tukaj na področju Postojne, pravzaprav, ne, ki je nekako se zaključilo, oziroma ideja je bila, da bi v začetku 20. stoletja v Postojni ustanovili inštitucijo, ki bi sistematično zbirala in urejala in raziskovala to zanimivo pokrajino in procese, ki potekajo v tej pokrajini. Tako da je bilo pravzaprav zbrano gradivo za ustanovitev inštituta tam okrog leta 1914, ampak na žalost je to ustanovitev prekinila prva svetovna vojna. Na podlagi tega gradiva, ki je bilo zbrano, so potem Italijani, ki so zasedli to področje, leta 1929 ustanovili Italijanski speleološki inštitut, ki je formaliziral dejansko to gradivo in sistematično nadaljeval z zbiranjem in raziskovanjem tega področja. Bilo je pa to tudi politično-vojaško motivirano, seveda to je bilo takrat mejno področje in se je veliko aktivnosti odvijalo na terenu. Bile so tudi aktivnosti, ki so povezovale šolsko mladino, da je hodila raziskovati pokrajino in potem nekako sporočati te stvari v takratni kataster. No, seveda potem se je zgodila vojna, nemiri, odhod inštituta formalno iz Postojne v Italijo, ampak se je potem zgodilo to, da je Slovenska akademija znanosti in umetnosti 1947 formalno ustanovila v Postojni inštitut za raziskovanje krasa oziroma zavod za raziskovanje krasa, kot se je takrat imenoval. No in to je pravzaprav ta tisti veliki štart dodatnega raziskovanja in zbiranja podatkov na tem področju. No, vi ste sicer mikrobiolog. V tem zborniku, vi ste izvršni urednik tega zbornika, ste pravzaprav zbrali podatke tudi o kolegicah in kolegih, ki so v preteklosti delali, ker tega ni bilo na enem mestu, bilo je v arhivih, ampak je bilo potrebno v njih pogledati. Vaš kolega je dal pobudo in potem nekako iz tega je nastal ta res enkraten pregled 75 let dela inštituta. Vi ste terenci pravzaprav, ne? Ja. Večino časa preživite na terenu, po jamah ali v tujini, ali tukaj pri nas, ali v soseščini, seveda dinarsko gorstvo, a ne, ki je kraška pokrajina. Kako ste zastavili zbornik? Ja, ta zbornik je bil pravzaprav pobuda zdaj že bivšega sodelovca Leona Drameta, da bi zbrali pravzaprav
seznam ljudi, ki so na inštitutu delali od leta 1947. Ta seznam je bilo seveda treba poiskati. Ljudje so bili arhivirani, še posebej tisti starejši iz začetnega obdobja. Seveda zadnje obdobje je lepo pokrito, bomo rekli zadnjih 40-50 let. Tako da smo se potrudili in naredili nekak seznam ljudi, ki so bili na inštitutu. Kdo je bil predstojnik, kdo je bil pomočnik, kdo je bil začasni sodelavec. Se pravi, teh redno zaposlenih je okrog 90 bilo v tem obdobju. Imeli smo 8 predstojnikov oziroma upravnikov inštituta. No in na tej podlagi se je potem rodila ideja, da to za 75 let ni dovolj, ampak da je treba inštitut še drugače predstaviti. Poleg personalne sestave tudi, kaj inštitut dela, kaj je delal in kaj bo delal v prihodnosti. Ne? Tako da ta zbornik oziroma ta knjiga je pravzaprav bolj pogled z današnjega vidika, kaj vemo in kaj upamo za naprej. Ves je tukaj na inštitutu za raziskovanje krasa v Postojni, to je v bistvu del znanstveno-raziskovalnega centra SAZU, a ne s sedežem v Ljubljani, to je blizu 30, ne, če se ne motim, in gre za hidrologe, kemike, biologe, vi kot že omenjeno ste mikro, vaša specializacija je mikrobiologija, ne, geološke raziskave, pač speleologija sama po sebi. Ne. Premnogokrat je razširjeno mnenje, ne bi rekel mišljenje, mnenje, da se raziskovalni inštituti ukvarjajo bolj sami s sabo z nekimi specifičnimi raziskavami, ki, kakor se reče, nimajo povezave z nekimi življenjskimi potrebami. A ne? No, ampak glede na to, da ta država dobiva okvirno polovico torej potreb po vodi iz kraških vodonosnikov, je že to zadosten pogoj, bi jaz rekel, ne? Da se vi z raziskavami teh pogojev, kako voda zastaja, nastaja, se onesnažuje zaradi dejavnosti industrije in tako naprej in še česa. Katere so tiste najbolj z življenjem družbe in ljudi povezane raziskave, s katerimi se inštitut ukvarja, poleg nakazane, torej voda, a ne? Ja, voda je zelo pomembna. Pitna voda, ne, bi rekel. Ne? Pitna voda, seveda, to je zelo, zelo, zelo pomembna. Kot ste že omenili, ja, res je, 50% pitne vode prihaja iz kraških vodonosnikov, ker pa so kraški vodonosniki, oziroma ker specifika krasa je taka, da kras nič ne odpušča, da vse hitro popije v globine in iz globine potem mi dobimo izvir, se vsakršno onesnaženje oziroma vsakršna intervencija na površini zelo hitro odrazi tudi na izvirih. Tako da voda je res nekak ena izmed prioritet inštituta oziroma kakovost voda, kako spremljati. Veliko imamo tudi uporabnih študij na inštitutu, kako zaščititi vodne vire, pripravljamo smernice, kar se tiče voda. Druga mogoče pomembna zadeva je v zadnjem dobi precej izpostavljena je tudi sodelovanje pri gradni drugega tira. Tam inštitut tudi aplikativno raziskuje, svetuje in pomaga pri interpretaciji krasa, pomaga in svetuje pri gradni, ko se jama odpre, kaj se z jamo. In kako zaščititi eventualno. In kako ne? Zaščititi. Velja nekak načelo, da se jamo zaščiti, če se le da. V vsakem primeru jamo se razišče, dokumentira in po potrebi tudi sanira oziroma da dostop za bodoče generacije, če bo to potrebno. Na inštitutu seveda ne gre tudi brez osnovnih bazičnih raziskav. Ne? Mi dva sta zdaj govorila veliko o aplikativnih, vendar če osnovnih bazičnih raziskav ni, potem tudi aplikativne ostanejo v zraku. Tako da na inštitutu imamo oziroma sodelavke organizirajo in preverjajo baze podatkov, kar se tiče vodnega sledenja, to je zelo pomembno, tudi v primeru naravnih nesreč. Zgodi se naravna nesreča in nekje na krasu in mi moramo oceniti, kakšna je ogroženost vodnih virov, recimo Rižana in podobno. Tako da to so ti ključni podatki iz teh bazičnih raziskav. Tako da na podlagi teh predhodnih raziskav se lahko potem tudi oceni hitrost morebitnega pretakanja in ogroženost in sproži ustrezne
ukrepe za zaščito prebivalstva in pitnih in virov pitne vode. No, ko sva že pri raziskavah, ste seveda nakazali pač pomembnost temeljnih raziskav, ne? Vi ste vpeti tudi v mednarodne sodelovanje. Ne? Na zadnje letos ste organizirali že 30 let ste beležili mednarodne krasoslovne šole, kamor pridejo ljudje iz vsega sveta. Konc koncev en lep del sveta je kraški, torej kamnine, a ne? Različnih tipov sicer. Ne? Leta 20 zaradi COVID-a ste ga morali odpovedati, ne? Ampak vseeno je pa od leta 1993 minilo 30 let. Ne? Tako je, letos smo imeli 30. jubilejno krasoslovno šolo. Mogoče je velja omeniti, da krasoslovna šola je eno večjih krasoslovnih srečanj na svetu, kjer se krasoslovci redno zbirajo in to bi inštitut rad tudi ohranil, to rednost, vsakoletnost, da se vzpostavljajo novi kontakti, ohranjajo stari in pletijo nova poznanstva za naprej. V preteklih letih, nekako se pravi v teh 30 letih, smo zabeležili več kot 1000 udeležencev šole. Po podatkih iz leta 2022, kar iz 63 držav. Kar mislim, da je to en tak lep dosežek tudi v svetovnem merilu. Vi ste že tam pred skoraj 30 leti, torej ne vi osebno, ampak sodelavci vaši iz inštituta, sodelovali pri raziskavah kitajskega krasa. In tukaj je že kar lepa tradicija, ne, v Junanu, tam je znata kamniti šilin. Ja, dejansko to raziskovanje oziroma kontakt s kitajskimi raziskovalci je bil že tam konec 80-ih let, še v socializmu, ko je bila Kitajska relativno zaprta, so prišli kitajski raziskovalci oziroma delegacija na inštitut, ker je že takrat inštitut imel nek renome o poznavanju krasa, o modeliranju v krasu, o vodah v krasu, tako da so takrat že kitajski raziskovalci oziroma kitajska politika iskala nekak izhodišče, da se odpre tudi znanstveno. Dejansko potem to raziskovalno sodelovanje se je razvijalo v 90-ih letih in se je potem res razvilo, tako da imamo zdaj že kar nekaj let oziroma kar nekaj, bomo nekaj skoraj dve desetletji odličnega sodelovanja s kitajskimi raziskovalci. Inštitut je tudi so ustanovil krasoslovno raziskovalno središče v Junanu, tako da smo tudi v tem smislu mednarodno vpeti. So pa seveda tudi drugi krasi po svetu, kjer smo sodelavci zelo aktivni. Imamo precej mednarodnih sporazumov podpisanih, praktično sodelujemo s krasoslovci z vseh kontinentov, tako ali drugače. Bodi si svetovalno, bodi si raziskovalno ali pa tudi samo prijateljsko. Ne nazadnje ste tudi nosilci predmeta postdiplomskega krasoslovja, ne? V Novi Gorici, torej na univerzi v Novi Gorici in tudi nekaj, mislim, da na Primorski univerzi v Kopru. Sodelavci poučujejo kras na različnih univerzah, tudi visokih šolah. Na univerzi na Novi Gorici pa res inštitut v sodelovanju z univerzo izvaja doktorski študij krasoslovja. Poleg tega se krasoslovje na magisterskem nivoju lahko študira tudi na podiplomski šoli ZRC SAZU v Ljubljani. Krasoslovne predmete pa poučuje sodelavci na univerzah na Primorskem, Mariboru v Ljubljani. Obstaja pa tudi katedra UNESCO, ne, za krasoslovje. Junija 2014 ta univerza v Novi Gorici in UNESCO podpisala sporazum, s katerim je bil na univerzi v Novi Gorici ustanovljen sedež UNESCO z imenom Krasoslovno študijsko središče UNESCO, ki ga univerza izvaja v sodelovanju z inštitutom in je postal prvi sedež UNESCO v Sloveniji dejansko. To je tudi del UNESCO-vega programa univerzitetnih mrež. Dr. Janez Mulec, kot izvršni urednik tega zbornika Inštituta za raziskovanje krasa ob njegovi 75-letnici, ste tudi poskrbeli za to, da je v tem zborniku prikazan nekak razvoj tudi vaše raziskovalne opreme. Ne? Namreč vi, kot rečeno, ste precej na terenu
In seveda potem je treba podatke obdelati. Ne. Imate zelo lep nabor naprav raziskovalnih. No, ampak znanje se je pa v teh desetletjih širilo tudi v štric z nabavo raziskovalne opremene in predvsem zadnja leta v sodelovanju v nekih evropskih raziskovalnih infrastrukturnih projektih. Ne? In enega, ki je neke sorte monitoring ekologije Slovenije, ne? Je tak zelo pomemben. Ne? Ja, tukaj velja izpostaviti najprej mogoče terenskost inštituta. In ta terenskost, bližina terena, omogoča inštitutu, da zbira tudi podatke relativno blizu sebe. Zato tudi inštitut je nekako vozlišče, središče infrastrukturnih mrež. Sodelavke inštituta Tanja Pipan in Stanka Šebela sta vodje teh projektov, ki so LifeWatch, Elter in EPOS. In v okviru teh projektov inštitut zbira različne podatke, kot ste omenili, ekološke in geološke podatke in jih hrani in obdeluje. V teh infrastrukturnih mrežah imamo seveda veliko partnerjev, slovenskih partnerjev, s katerimi sodelujemo. Tudi res je, da so ti evropski projekti omogočili nabavo raziskovalne opreme, tudi terenske opreme za zajemanje podatkov na terenu. In to je dalo tisto brco inštitutu, da se je potem razvila ta infrastrukturna mreža in da smo dejansko ustanovili središče, kjer se te podatke zbira in obdeluje. No, seveda, inštitut pa ima tudi, torej, vzdržuje kataster slovenskih jam, ne? Ki jih je, tukaj v zborniku je navedena številka od pomladi leta 2022, tam blizu 15 tisoč, nekaj manj. No, zdaj zadnji podatek na dan, ko snemava ta pogovor, pa je dobrih 15 tisoč jam registriranih v Sloveniji. In kar me je mene presenetilo, da jih na leto registrirate tam nekje med 300 in 500. Sliši se ogromno. Ja, res je, to je kar ogromno delo. Tukaj je treba omeniti ogromno delo jamarskih klubov iz cele Slovenije, ki prispevajo svoj prispevek v kataster jam. Velja omeniti, da Inštitut za raziskovanje krasa po zakonu o jamah ureja bazo podatkov in jo posreduje ministrstvu. Seveda to pa ne poteka brez sodelovanja z Jamarsko zvezo Slovenije in slovenskimi jamari. No, kot sva že prej omenila, dejansko imamo v Sloveniji na današnji dan, ko snemava pogovor, 15.095 jam registriranih. Kaj dejansko to pomeni? To pomeni, da je jama registrirana, če meri v globino ali v dolžino vsaj 10 metrov. To je pogoj, da se jama upiše v kataster. Imate mogoče primerjave z katastri jam v, ne vem, sosednjih državah, ne nazadnje Hrvaška, ki je pač ima ta greben, pa Bosna dinarskega gorstva, ki je seveda konc koncov tukajšnji kras je severozahodni zaključek dinarskega gorstva. Ne? Kakšne registre imajo oni jam in ali z njimi kaj sodelujete? Sodeluje se, čeprav recimo na Hrvaškem nimajo tako zgledno urejenega katastra kot pri nas. Velja omeniti, da se velikokrat tujci obračajo tudi na naš kataster, kako je organiziran. Pred leti sem jaz osebno prevajal zapisnik iz slovenščine v španščino, ker so želeli v Meksiku na podoben način organizirati kataster jam, kot ga imamo v Sloveniji. Tako da dejansko ta kataster, ki traja že od leta, kot so prej gledala beleženja jam od leta 1925 naprej, je res neke vrste zgledno tudi za ostale krasoslovne države po svetu. Kako bi pa vi opisali razvoj raziskovalne infrastrukture inštituta? A imate vse potrebno, ali, torej, se, večina oziroma precejšen del raziskav tukaj poteka na podlagi projektov, a ne, in zdaj to je večna bitka za sredstva,
seveda ne na zadnje tudi raziskovalna. Ne. Zadnji veliki strukturni, infrastrukturni programi pa so že minili tukaj, ne, pred skoraj desetletjem. Ne. Ja, tukaj velja omeniti, da na inštitutu deluje zelo interdisciplinarna skupina raziskovalcev. Se pravi, mi raziskujemo, bomo rekli, od nekih speleoloških značilnosti, geomorfoloških, modeliramo procese v krasu, študiramo vodo, študiramo biologijo, ekologijo, vse te interakcije in dejansko posamezno področje podpirata eden, dva ali par sodelavcev. Prav iz tega vidika mi ne moramo imeti vse raziskovalne opreme na inštitutu v Postojni za vsako tematiko, tako da dejansko si pomagamo v okviru raziskovalnih projektov s pomočjo partnerjev, da opravljamo raziskave oziroma si sposodimo raziskovalno opremo, če je potrebno, in te meritve izvajamo v Postojni. Je pa res, da so ti raziskovalni infrastrukturni projekti v zadnjih letih omogočili nakup predvsej te opreme, da smo z marsikaterega vidika tudi samostojni. No, ne nazadnje, na Inštitutu za raziskovanje krasa vi tudi izdajate mednarodno krasoslovno revijo Akta Karsologika. Ja, res je, že od leta 1955 izhaja Akta Karsologika, katero je odlikoval tudi bivši predsednik Republike Borut Pahor z redom zasluge, na katero smo kar ponosni, moram reči, ker krasoslovnih revij po svetu je pravzaprav malo. Krasoslovnih revij, kjer se stalno objavlja kras, tako bomo rekli. Ne? Sej, kraške tematike se objavljajo po različnih revijah, to sploh ni problem, ampak revij, ki bi bile specifične, samo za kras je pa relativno malo, tako da jih lahko praktično naštemo na dlan ene roke. In ena izmed teh je tudi Akta Krasologika, s katero želimo predvsem poudariti pomembnost ali pa raznolikost regionalnega krasa po svetu. Ne? Tako da objavljamo v veliki meri regionalne študije, ki mogoče niso zanimive za druge revije, so pa zanimive za nas, predvsem zaradi tega, da širimo naše znanje o krasu tudi izven Slovenije. Akta Krasologika je bila na začetku namenjena predvsem objavam klasičnega matičnega krasa ali pa dinarskega krasa, bomo rekli, v začetnem obdobju. V zadnjem obdobju seveda pa, kot je bilo že rečeno, širimo to mednarodnost tudi na vzven. Akta je vključena tudi v vse ključne indekse citiranosti, tako da to je še dodaten stimulus za raziskovalce, da objavljajo tudi v Akti Karsologika. Tako, dr. Janez Mulec, mikrobiolog iz Inštituta za raziskovanje krase, znanstveno-raziskovalnega centra SAZU, hvala za ta pojasnila ob nedavno predstavljenem zborniku ob 75-letnici delovanja vašega inštituta. Hvala tudi vam in upam, da so poslušalci uživali v tej predstavitvi in da se srečamo na naslednji obletnici. Hvala lepa, ta pogovor sem pripravil Goran Tenze. Pogled v znanost.